Dobrodošli, to je oddaja Zmorem. Naš gost je bil eden izmed najboljših parastrelcev na svetu, Franček Gorazd Tiršek. Obiskali smo državno prvenstvo v Boči v Kamniku. Naš novinar Matic Burazer pa se je tokrat preizkusil v golbalu. Marino Kegl je oktobra Slovenijo odlično predstavljal na svetovnem prvenstvu v tenisu za gluhe. Turnir je gostila turška Antalija, naš športni as pa se je prebil vse do četrtfinala in na koncu osvojil visoko 5. mesto. Po vrnitvi iz Turčije je ekipa sportkluba znova obiskala Marina na treningu in iz prve roke izvedela vse o njegovem potovanju v Turčijo. V Turčiji je bilo vse v redu, lepo je bilo organizirano. Lepo so skrbeli za nas. Bili smo zbrani najboljši gluhi teniški igralci na svetu. Konkurenca je močna. Krog za medalje je vedno večji, prihajajo mladi. Igra se tenis na zelo visokem nivoju. Treba veliko trenirati, če želiš ostati v tem krogu. Igro na prvenstvu in zahtevnost nasprotnikov je ocenil tudi Marinov oče in njegov trener Darko. Torej, kot je Marino obljubil, je igral na polno, igral je zares, žreb se nam ni poklopil, tako da žal v četrtfinalu je se njegova pot končala, sem pa zelo ponosen na njega, dal je od sebe vse. Recimo tale četrtfinalno srečanje z Indijcem je bil po moje pa po mnenju mnogih najboljši meč na celem turnirju, tako da smo kar so rekli, oziroma smo vedeli, kdo bo to zmagal, bo svetovni prvak, in tako je tudi bilo. Marin je zelo napredoval je mentalno, tehnično je napredoval, vse pa je v vseh ozirih, se pozna načrtno delo, pozna se, da vemo, kaj delamo in smo na pravi poti. Marina je na poti do medalje zaustavil kasnejši svetovni prvak Indijec Prithvi Sekar, ki se je že predstavil tudi na turnirjih serije ITF. Tole potrjuje, za kako odličnega tenisača gre. Marino je bil po porazu razumljivo razočaran, a se je po vrnitvi v domovino hitro osredotočil na naslednje izzive. Že prihodnje leto ga čaka Evropsko prvenstvo za gluhe, na katerem bo vsekakor lovil tista najvišja mesta. To delamo naprej. Naslednje leto bo Evropsko prvenstvo v Nemčiji, tam se mi bo sestavilo, kot je treba. Čutim, nič ne more iti dikrat narobe. Tudi mi bomo upali, da bo Marino prihodnje leto uspelo, vsekakor pa bomo našega tenisača v prihodnosti še večkrat obiskali. Boča je po eni strani eden izmed najbolj napetih in zanimivih športov za invalide, po drugi pa disciplina, ki je primerna za ljudi z zelo različnimi stopnjami telesnih okvar. Ja, ta šport je za najtežje gibalno ovirane, ki res ne zmorejo ogromno. Za te najtežje je kategorija BC3, kjer igrajo z rampo in asistentom. Asistent pomaga tekmovalcu nastaviti bočo na rampo in jo potem tekmovalec na koncu porine ali spusti. Ostale kategorije, recimo kategorija BC4, je za tekmovalce, ki nimajo cerebralne paralize, kar pomeni, da so v njej tekmovalci, ki imajo mišično distrofijo, paraplegijo ali ostale poškodbe. V kategoriji BC1 in BC2 ter v kategoriji Open ter BC5 pa so tekmovalci s cerebralno paralizo, različno stopnjo cerebralne paralize, kar pomeni, da recimo še v kategoriji BC1 je možnost, da tekmovalec igra ali sam ali z pomočjo asistenta. Na državnem prvenstvu v Kamniku smo se lahko prepričali, da je ta šport pri nas v zadnjih letih doživel velik razmah. Ja, Boča v Sloveniji ima že kar dolgoletno tradicijo in sicer več kot 10 let.
Pri nas je trenutno nekaj tekmovalcev, ki so v reprezentanci in so tudi na mednarodnih tekmovanjih. V reprezentanci imamo trenutno 5 tekmovalcev, so v kategorijah BC2, BC4. So kar uspešni, vendar nihče ta moment ni dosegel kvote za paraolimpijado, ampak mi se še naprej trudimo in se udejstvujemo tekmovanj ligaških, ki so v Sloveniji, in prav tako tekmovanj mednarodnih. Če imaš možnost, pa da imaš to možnost igrati, pa ne ostati zadaj, naprej, ne se bati. Kaj pa skrivnost uspeha na tekmi? Kaj je tisto, kar odloči v tistih ključnih trenutkih? Po mojem, hladna, trezna glava. Tudi to, pa da je odnos med trenerjem pa med tekmovalcem zelo dober, pa da tudi, ko ti ne gre, da te spodbuja, da te dviguje, če ti ne gre. Ja, pač napetost je kar velika, živcem tudi si malo. Recimo za nekoga, ki ne pozna, se pravi, pridete sem, koliko je krogov, če bi malce povedal, ali je predtekmovanje in tako naprej. Ja, imamo treninge, pol, ki tekmovanje ima vsak 4 pač runde, vsak odigra eno. Kaj je potem ključno v tistih glavnih trenutkih, kaj je tisto, kar odloča o uspehu ali porazu? Znanje pa, da si hladno krvan. V Kamniku je v kategoriji BC4 zlato in naslov državnega prvaka spet osvojil dolgoletni reprezentant Matjaž Bartol, ki že vrsto let tudi v svetovnem merilu sodi med najuspešnejše tekmovalce v tej disciplini. Drugače pa kot vidite, v Sloveniji se boča hitro razvija in sem zelo vesel, da v teh parih letih se mi zdi, da boča gre na višji nivo. Zdaj še beseda o mladih, opažate tudi mlade tekmovalce, da tudi mladi prihajajo v ta šport? Ja, mladi prihajajo, mogoče je tle malo večji problem, da jim ponudbo čim boljše pogoje, da bi mogoče kdaj prišli na tak nivo, ki mogoče sem trenutno jaz. Patrik Jagodic v sebi odlično uteleša besedo naše oddaje. Zmorem. Paraplavalec uspešno združuje šport in študij. Slednji je povezan z mediji, zato je Patrik obiskal našo televizijo in se tokrat preizkusil v malce drugačni vlogi. Najprej kot športni komentator. Barcelona napada, poskuša dati koš, Žalgiri se branijo. Sam pa se sicer v medijih na dolgi rok bolj vidi na drugem področju. Predvsem ga zanima montaža televizijskih oddaj. Ja, montaža mi je bila veliko bolj všeč, zato ker v šoli se učimo, kako montirati videe, potem profesor nam pove, kako je treba kaj. Sam je rekel, da bomo sami največ se naučili, on ne pozna toliko veliko trikov, pozna jih samo, več bomo sami delali, bolj bomo znali. Ja, tudi po tehnični plati gledam, kako so rezi narejeni, kako barva, potem, ko filme gledam, je to drugače. Pač bolj sem pozoren na detajle, kako snemajo, ker to je veliko bolj zanimivo, kot sama osebina kdaj. Ni moja poklicna želja, da bi fotograf postal ali pa tako snemalec oziroma montažer. Pozdravljeni prijateljice in prijatelji športa, tokrat je ekipa Zmorem obiskala center Iris. Smo v telovadnici, kjer se bova s sodelavcem Miho Penkom preizkusila v golbolu oziroma golbalu, kot je tale šport poimenovan po slovensko. Na ogrevanju sva videla, da tukaj ni šale, tako da bo danes potreben predvsem pogum. Matej, danes ste dobili poseben obisk ekipe Sportkluba. Kako se ponavadi amaterji odrežejo v tem športu? Amaterji, ja, nekateri, lahko rečem, da se odrežejo različno. Eni pokažejo kar veliko občutka, eni so pa mogoče malo manj občutka ali pa veliko
straha, ker ne vejo, ali jih bo žoga zadela, ali ne vem, mislim, težko je reči, ampak eni se kar dobro odrežejo, no, s tem drugi pa mogoče rabijo malo več časa. To je isto tudi z igralci, ki na novo začenjajo, vsak začetek se mi zdi, da v golbalu je lahko kar težek, pa ti lahko že gre ful dobro, pa gre spet na slabša, pa tako, no. Kaj ste videli od naju na ogrevanju? Imava nekaj talenta ali je to vse bolj tako? Ne, mislim, da bomo kar vaju naučili pa navadili, tako da jaz mislim, da bo to ta prava stvar. Super, hvala. Torej, poseben izziv je za mano in za sodelavcem. Najprej ocena, kako sva se odrezala. Ja, en najboljši, recimo Miha je bil kar pogumen, se ni nič bal, je kar na močno žego šel. Matic, ti si se pa malo bal, bi imel več rezerve imaš, kot pa Miha, no? Kako pa sicer fantje trenirajo tole, ker zares imajo močne mete in vse? Ja, v bistvu ima samo Matej malo močnejši met, ostali pa za naše razmere, ko treniramo, ne tako močne. Ampak saj se bi vsi natrenirali, oba bi se natrenirala, ker se da veliko natrenirati, če se res trenira, ne? Pogovarjala sva se, da ste se uvrstili nazaj v skupino B, zdaj še samo povejva nekaj, kaj so cilji slovenske reprezentance v golbalu za prihodnost. Ja, za prihodnost to težko govorim, ker jaz uradno končujem z letošnjim letom z golbalskim trenerskim delom. Upam, da bo kdo drug prišel, da bo še uspešnejši od mene in Klemna. Drugače pa seveda je namen v prihodnosti, da bi se golbal slovenski vrnil tam, kjer je bil čas, se pravi v A skupino, in da bi segali po najboljših mestih. Paraatlet Henrik Plank je na svetovnem prvenstvu v metanju diska zasedel 8. mesto. Med najboljšo deseterico se je zavihtel z metom 15 metrov 94 cm. Svetovni prvak je postal Latvijec Aigars Apinis. Naši parastrelci so navdušili na svetovnem prvenstvu v Sydneyju, kjer je Franček Gorazd Tiršek osvojil bronasto medaljo. Kvoto za nastop na paraolimpijskih igrah v Tokiu pa je 6. mestom izpolnil tudi Franz Pinter. Slovenska golbal reprezentanca je uspešno nastopala v Italiji na Evropskem prvenstvu C divizije. Zmago v finalu proti Črni Gori so si fantje zagotovili napredovanje v višji rang, v skupino B. Seveda lahko rečem, da želje vsakega športnika so, da enkrat pride na najvišji nivo, ampak če sem čisto iskren, nisem si pa upal realno pomisliti, da bom tudi jaz kdaj nastopil na tako velikih tekmovanjih, kot so svetovna prvenstva, olimpijada in tako naprej, tako da bom se izrazil tako, kljub nesreči se mi je zgodila v življenju velika sreča.
Po tako hudi nesreči sigurno človek doživi en šok. Prej človek normalno funkcionira, je aktiven športnik, poln kondicije, veselja in pa moči, na kar lahko rečem, da se ti v sekundi življenje postavi na glavo. To ni lahko, to je zelo težko, treba je to predelati, ampak v taki situaciji je najbolj pomembno to, da se človek ne zapre v sebe. Vedno tu je zelo pomembna psiha pri človeku, njegovo razmišljanje, samozaupanje in pa seveda tudi njegova okolica. Treba se zavedati, da v trenutku, ko človek postane funkcionalno nezmožen, je zelo pomembno, da se ne zapre vase, ampak da se sooči z dejstvom, ki je nastalo, da se pokaže v družbi in gre naprej. Ja, samo strelstvo kot šport je oziroma zahteva izredno veliko samozavesti. Tu je zelo pomembna koncentracija, fokus in pa samozaupanje. Treba je nekako verjeti vase in kdor pošteno trenira, lahko tudi dobro tekmuje, posledično temu, da se ne obremenjuje z stranskimi mislimi, da nima v glavi nepotrebnih informacij, ampak da ve, kako, kdaj in zakaj. Ja, to je kar obširno vprašanje, ki ga seveda bom nekako odgovoril bolj na hitro. Prva tekma v moji karieri v mednarodnih krogih se je odvijala v Franciji, na kateri sem že dobil medaljo. Meni takrat je bilo vse popolna neznanka, vendar na koncu tekme sem bil presenečen, kako mi je uspelo, na kar sem še bolj zagnano treniral, poslušal mojo trenerko Polono Sladič in verjel, se gradil, ustvarjal in ko je prišlo leto 2012, sem postavil v Turčiji svetovni rekord zračno puško pri streljanju pri invalidih, kar mi je bila zopet ena velika spodbuda. V istem letu sem v Londonu na paraolimpijskih igrah osvojil srebrno paraolimpijsko medaljo. To je bila pa sigurno ena velika prelomnica v mojem življenju, tako v športu kot v osebnem življenju. Nekako so se mi izpolnile življenjske sanje in od takrat je bilo še samo vse lepše. Moj prosti čas je predvsem v naravi. Sem izreden ljubitelj narave, ki občudujem, v njej se relaksiram, si nabiram novih moči. Nekako mi je to najlepše. Sem tudi lovec, kar ne pomeni, da tam uporabljam samo orožje, ker lovci počnemo tudi druge stvari, kar se tiče varovanja narave, krmljenje živali. To mi je v veliko veselje, da nekako opazujem, združujem in pa se tudi nekako učim. Posledično pa tudi kot športnik rad spremljam kakšne športne dogodke. To mi je veliko veselje. Navijam seveda predvsem za naše športnike, včasih pa tudi za kakšne druge. Tako da to je pač v mojem prostem času nek hobi in pa sprostitev. Sem Franček Gorazd Tiršek, prihajam iz Gornjega Grada. Športno se ukvarjam z športnim strelstvom pri invalidih od leta 2007. Lahko sporočim vsem mladim športnikom, da se splača vztrajati, kajti življenje v športu nas gradi, izpopolnjuje in naredi dobre ljudi. Tako da vam sporočam, da šampioni se kalijo v mrazu, vetru in vlagi, posledično tudi posije sonce. To je bilo vse v tokratni oddaji. Do prihodnjič, nasvidenje.
Oddajo sta omogočila Sportklub in Lidl Slovenija. Ustvarimo boljši svet.